Ciao. Oh, zdravo. Kako si? U redu, pa ti? Tut fajn, hvala. Ej, kaj naš po tu žepu? Telefon. Na 97, bi su isti kao tvoj. Ne, moj je na 97 mini. Pa se mi res mečkan manjši. Ja, drugače si pa zelo podobna, ne? Precej. Kaj pa mata skupnega? Ne, fotoaparat. Moj ima 5 mega. Moj to, evo, čakaj, se vaša slikava. Klik, čarobni trik. Evo, a, fina, ne? Ja, kar lušna je. Kaj pa tipkovanca, le? Škola, ne? Kverti. Kverti, ja, samo da imam, jaz imam tale joystick tipa, tele smerne tipke, drugače pa... Malček drugačna razporeditev, ja. Isto, ja. Kaj uporabniški mestnik, vidim, da imaš tisti. A, Facebook. Facebook, ja. Se bova kot prijatelja, se bova dodala, ne? Ja, lahko. Čaki, sam da klele, tudi jaz poklikam. Evo. Evo sam še potrdila. Zanimiva profilna fotka. Ja. Kaj pa sploh razlika? Mogoče pa razlika v spominu. Ja, koga imaš? Jaz imam 32 GB. Ja, ne, jaz ga imam samo 8. Sedaj pa v bistvu z dodatno spominsko kartico microSD razširiti, tako da sem skoraj na istem kot ti. O, si tam. Kaj pa HSD pa? Ja, to ima. 3,6. Ja. VLAN. Tudi. GPS. Itak. Ja, eni več, eni manj. Ok, lepo se imej. Enako, čau. Ej, se slišva z kavo jutri, ne? Ja, pokliči. Ok, bom. Različica Mini ponuja vse, kar od pametnega telefona pričakujemo. Malenkost večji in težji model N97 za 100 evrov več ponuja 24 GB večji spomin, FM oddajnik za priročno poslušanje glasbe iz mobitela v avtomobilu ter nekoliko večji zaslon, sicer enako ločljivostjo in barvno globino. Odločitev, kateri je pravi za vas, pa je odvisna od vaših želja in potreb. Uvertura. Punca se spozna na muziko. Pa tudi tehniko.